Prvo vprašanje, kaj tebi pomeni avto? Avto mi pomeni vse, odkadar vem zase, me zanimajo avti, vse zapravim za njih, ves čas, vse moje. Trud, solze, denar, švic, vse vložim v avte. Navdušujejo tudi moje avti druge, vesel mi je, da jaz svojim modelom prevlečem druge udeležence v to sceno slovenskih avtomobilistov. Avto so v bistvu moj način izražen, jaz avto da imam kakor eno umetnost, še posebej te stare avte, ki ima res poseben svoj duh pa čar. Ni drugega vesela, pa ni ta zgan odziva do ceste pri novih avtih. Stari avti imajo vsi svojo dušo, novi avti se ben ne more kosati s tem. Kaj se ti zdi, so najboljše lastnosti skupnosti avtomobilskih navdušencev? Veliko stvari je. Ta najbolj mi je pomemben to, ker smo kakor ena velika družina, radi se imamo, razumemo se sem zato, ker nas povezuje ista strast do avtomobilov.